Osebje ima ta ustrezna navodila že odprej, ker se v bistvu ne spreminjajo, samo lokacija se spremenila in zato ni posebnih. To so navodila, ker so standardna za cel klinični center. Vsa navodila za starše imamo mi sicer pisne, ampak jih ustno vsakega posameznika, da jim lepo povemo, da je to en tak prijazen pristop. Ne? So pa to večinoma bolniki, ki se večkrat že vračajo in tudi že odprej poznajo. Se pravi, tu problem je tukaj druga lokacija, sam tukaj se samo te stvari spreminjajo, ne? Ker se to pač nova hiša bolj aktualno, tam pa tu več ni bilo. Ne? Dajte nam potekati. Centrin se uporabljajo razkušila, tako kot prej, ki podari, ki so vsem na razkuževanju, tako da te stvari so odličene. Smo šli še pogledati naprej kopalnici, kako je to urejeno.